Spoštovani, na prizorišče prihajajo takoščani Slovenske vojske, policijske uprave Celje in policijskega veteranskega društva Sever za celjsko območje ter območnih združenj veteranov vojne za Slovenijo zahodno-štajerske pokrajine. Prapoščakom poveduje štabni vodnik Denis Šimac. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, župan mestne občine Celje, gospod Bojan Šrot, župan občine Vojnik, gospod Branko Petre, podžupan občine Dobrna, gospod Slavo Božnik, predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever, dr. Tomaš Čast, predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, generalmajor Vladislav Lipič, poveljnik vojašnice Celje, podpolkovnik Andrej Krivec, direktor policijske uprave Celje, gospod Niko Kolar, komandir policijske postaje Celje, gospod Martin Kumer, direktor muzeja novejše zgodovine Celje, dr. Tonček Kregar, ravnatelj prve gimnazije v Celju, dr. Anton Šepetavc, predstavniki veteranskih in domoljubnih društev. Prisrčno pozdravljeni na prireditvi ob 30-letnici osamosvojitve Slovenije in dnevu suverenosti organizaciji območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Celje, policijskega veteranskega društva Sever za celjsko območje in policijske uprave Celje v sodelovanju s prvo gimnazijo Celje in policijskim orkestrom. Gostiteljica je mestna občina Celje. Današnja proslava nas spominja na aktivnosti, ki so jih pred 30 leti na obrambno-varnostnem področju izvajali teritorijalna obramba, milica in civilna zaščita, da smo si kljub demokratični odločitvi slovenskega naroda, samostojnost in neodvisnost morali privoliti z orožjem. Mnogo naših literarnih velikanov je v preteklosti sanjalo dan, ko bo slovenski narod živel v samostojni in suvereni državi Sloveniji. Nam je to uspelo. Z orožjem smo se priborili s samostojnost in z izgonom zadnjega vojaka Jugoslovanske ljudske armade tudi suverenost. S tem se je zaključil proces slovenske osamosvojitve.
skorišnjega gostitelja, župana mestne občine Celje, gospoda Bojana Šrota, da nam spregovorijo o obeh za slovensko državo pomembnih jubilej. Članica Evropske skupnosti ni nekaj, kar nam je bilo
samo od sebe danega ali nekaj, kar je padlo z neba, drugače je bilo priborjeno s krvjo, z orožjem, v vojni, v kateri na drugi strani stal mnogo številčnejši in dobro vložen vojaški stroj, takrat na ljudska obramba, ali takrat na poslovanska ljudska armada. Verjetno se vsi tukaj, ki vsa v dvorani spominjamo radostnih trenutkov, ki so 25. oktobra, ko je iz naše države šel zadnji vojak JLA, vojske, ki jo vsaj že dve leti Slovenci nismo več dojemali kot sorojence, pravzaprav takrat simbolno, pa tudi de facto na nek način končala okupacija naše domovine. Vsem veterankam in veteranom se iskreno zahvaljujem za vaš prispevek takrat pred 30 in več leti, kot tudi prispevek temu, da ohranimo spomin na te zgodovinske dogodke. Vsem skupaj seveda želim tudi lepo praznovanje dneva suverenosti 25. Hvala lepa. Jer začuti moć življenja,
za povabilo in možnost, da vam lahko spregovorim.
Letos 25. oktobra praznujemo dan suverenosti, praznik, ki je nadomestil obeleževanje odhoda zadnjega vojaka jugoslovanske armade iz Slovenije. Pravno formalno je postala Slovenija suverena država 25.6.1991 z razglasitvijo temeljne ustavne listine o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Takrat je v Sloveniji še vedno pod budnim nadzorom obrambnih in varnostnih sil Republike Slovenije delovala jugoslovanska armada. 25. oktobra 1990 pa je v 23.45 vodil slovensko ozemlje zapustil zadnji vojak jugoslovanske armade, takrat že nam tuje vojaške sile, oziroma ko se je zadnji vojak poražal jugoslovanske armade, krcal na Majdoški Italiji. Venus s tem zapustil slovensko ozemlje. Na ta dan je Slovenija dejansko postala suverena država, na katero smo bili in smo ponosni tudi danes. Od tega trenutka naprej je samo teritorijalna obramba skrbela za obrambno varnost, slovenska, ljudska milica, milica in druge organe pa za notranjo varnost Republike Slovenije. V mesecu, ki so sledili odhodu zadnjega vojaka jugoslovanske armade iz Slovenije, je naša država postala nedavno priznana članica družine evropskih narodov ter polnopravna članica Organizacije Združenih narodov. Uresničili so se želje naših prednikov, da bodo nekoč ali sami ali pa vse njihovi potomci živeli v svoje lasti in suvereni državi. Pravi zavce suverenost in suvereni so podarili številni pomembni predstavniki Slovenije v svojih nastopih, obdržavnih in drugih pomembnih praznikih, tako doma kot tudi v tujini. Zato smo vojni veterani 91 združeni v Zvezi policijskih veteranskih društev Sever in Zveze policijskih veteranov vojne za Slovenijo predlagali poslankam in poslancem državnega zbora, da storijo vse, da ohranimo našo Slovenijo, suvereno v skupnosti enakopravnih in demokratičnih evropskih narodov. In naš predlog je državni zbor leta 2015 razglasil 25. oktober za državni praznik dan suverenosti, ki je sedaj za veteranke in veterane ter državljanke in državljane praznični in slabosti dan, ko smo si po sledetih boja izborili suvereno državo. Vojni veterani 91 si želimo, da je ta dan, dan spomina na čase enotnosti, ponosa in samozavesti za vse, kar nas je kot narod ohranilo in ohranjalo skozi stoletja. Suverenost je mogoče razumeti v povezavi z narodom, ljudstvom, državom, človekovim pravicam in svoboščenjem. Vendar ne pri človekovih pravicam in svoboščenjem. Inače, tako govorimo o dejanski in pristni suverenosti. Pri vseh ostalih konceptih gre bolj za teoretično predpostavko o suverenosti, kot suverene pravice naroda oziroma ljudstva, saj je bolj izvolitvi izvaja to pravico izvoljena državna oblast, na katero pa kasneje ljudstvo nima več posebnega vpliva, kar pomeni, da je oblast bolj ali manj avtonomna, ne pa dejanska suverenost ljudstva. In to se tukaj kaže tudi danes, ko obstoječa oblast zavestno krši človekove njihove temeljne svoboščine, ko aktualna vlada odloča z odloki, namesto da bi državni zbor sprejemal zakon, ko se nedopustno posega v medije in ne financira STA. Ne spoštuje se tudi odločitve sodišč, ter izvaja kadrovski tsunami, tudi pri organih ali represivnih organih, ki so se za silo, za vsemi posebnimi sredstvi preprečuje mirne proteste, ki pomenijo uresničitve, ustavne pravice do svobode izražanja mnenj, tudi do trenutne oblasti. Zato naj nas in predvsem obstoječa oblast dan suverenosti opozarja na spoštovanje človekovih pravic, njihovih temeljnih svoboščin ter človečnost, kar je cilj dejanske suverenosti pri uresničevanju naše ustavne demokracije. Dan suverenosti naj nas spomina tudi na to, da moramo, kar nas je ohranilo skozi stoletja, v današnjem času ohranjati in negovati bolj zavzeto, kot kadarkoli prej v svoji bolni zgodovini, kajti narodova samobitnost, samostojnost
poteku časi, ko se srečujemo s vražnim govorom, autokratski vodene države in protesti, ki je mirni protestniki imajo svoje sogovornike. Letos moramo v delu suverenosti ustrezno pozornost nameniti tudi 30. obletnici državnosti in osamosvojitvene vojne, ker je padlo 19 pripadnikov teritorialne obrambe, milice in drugih na naši strani. V tej vojni pa niso sodelovali samo pripadniki teritorialne obrambe in milice, temveč tudi drugi, mnogi drugi v različnih vlogah, ter državljanke in državljani Slovenije. Osamosvojitev torej ni delo le peščice ljudi in nekaterih takratnih ministrov, ampak gre za delo vrste intelektualcev, takrat poslancev, miličnikov, teritorijalcev, pripadnikov narodne zaščite, civilne zaščite, gasilcev, zdravstvenega posebja, državljank in državljanov, seveda tudi iz vašega območja. Naj omenim, da se Združenje Sever in Zveza vojnih veteranov Slovenije ob 30. obletnici Dneva slovenskosti pripravila film in ga financirala, ki prikazuje prav vlogo zgoraj omenjenih v vojni za Slovenijo. In glej ga zlomka, dogovorjeno je bil predvajan našega filma na TV Sloveniji, ki je novo vrstvo RTV Slovenije iz 26.10. predstavljeno 23.11.2011. Znano mi je, da je bila že predvajana premiera drugega filma Prepenenje naroda za izbrance v Cankarjevem domu, ki ga je podprla vlada, nastopa pa peščica tako imenovanih najzaslužnejših osamosvojiteljev. Tudi v tem filmu še kar naprej razpredajo, da je bila teritorialna obramba razložena, kljub temu, da smo imeli v jeseni leta 1990 preko 80.000 kosov orožja. Ne povejo pa ti osamosvojitelji, zakaj so v letu 1990, torej predvojno, prodajali naše orožje v Hrvaški. Nikoli ni bila teritorijalna obramba razložena v celoti. Strenjam se z tistimi, ki trdijo, da je uspela popolna razložitev pripadnikov jugoslovanske armade, ki so za sklonjeno glavo odporažili in zapuščali Slovenijo. Zato ga je zasluga predvsem slovenski milici in teritorijalni obrambi. Pa tudi sicer obroženo slovenskega naroda ni bila samo v družitvi z orožjem, temveč tudi v državljankah in državljanih, ki so svoje moč in obroženost pokazali na barikadah svetovoljnjaki, avtobusi, službeni med svojimi vozili, traktorji za svojimi lastnimi telesi, ter pa so varovali orožje na skrivnih mestih in nudili milici in teritorijalni obrambi logistično pomoč. Vse to se je dogajalo tudi na območju celjske regije, kjer je bilo okoli 500 vojakov jugoslovanske armade, ki so morali v vaši aktivnosti zapustiti Republiko Slovenije. Spoštovani, pripadnost vrednote vsakega naroda, s tem tudi vojske, teritorijalne obrambe ter milice, se morajo obravnavati in negovati z ustreznim vrednotenjem in spoštovanjem nacionalne preteklosti, predvsem tiste, ki zaznamuje izgradnje njene državnosti in suverenosti. In žalostno je, da so nekateri začeli precenjevati svoje prispevke v osamosvojitvi in hkrati zaračevati zasluge drugih. Dovolite mi, da citiram avtorja, ki je od imeli nedeljskega dnevnika 13. oktobra 2021 pod naslovom na rekovarjih Pogrebci ljudske milice zapisov, pa smo se znebili socialistične ljudske milice, jer skičeno je vzjavil gospod Krivc in nadaljeval, da smo sedaj dobili policijo po gost svojeg naroda. Ob tem je pozabil, da je ta socialistična ljudska milica v akciji Sever onemogočila izvedbo mitinga resnice v decembru 1989. V samosvojitveni vojni pa je skupaj za teritorialno obrambo in hrabrimi občani odvrnila agresijo jugoslovanske ljudske armade na Slovenijo in slednje omogočila odcepitev Slovenije in Jugoslavije z minimalnimi žrtvami. Omogočen je bil prehod v demokracijo. Če takrat ta socialistična ljudska milica ne bi tako odločno nastopala, bi se znašli v rodnici jugoslovanske unije. Evropa pa bi nekaj zadeto gledala, kako se bojujejo plemena v Jugoslaviji, kot je takrat izjavil italijanski zunanji minister. Konec citata.
Če temu dodam, v akciji Sever je bila milica pripravljena uporabiti vsa prisilna sredstva. Tudi vodi to medijska sredstva zoper lastni narod oziroma proti slovenskim državljanom, pa teh sredstev ni uporabljena nikoli, ter jih kakšnega ukaza ni nihče dal. V omenjenem filmu pa se ponovno navaja, da je vidnik resnice preprečil sindikat svoje vodi, da se je teritorijalna uprava razorožila in da se je oborožila še nekrat, ko je bilo zasečeno obrožje v Borovnici. Zato se moramo vojni veterani odločno zoprstavljati vseh poskusov razvrednotenja in prerejanja zgodovine in povrečevanja ne nekaterih in všečnih dogodkov in posameznikov. Spoštovani, ne glede na to, da eni sedaj intenzivno podvarja našo novejšo zgodovino, tudi z omenjenim filmom, in odkrivali sporedne spominske obrežje, da imajo sporedne proslave s podporo vlade, sem prepričan, da bo na dolgi rok vsekakor pomirala naša resnica o zgodovini slovenskega naroda, o osamosvojitveni vojni, 1991. Spoštovani, svojim imenom in imenom vseh policijskih veteranskih društev ter veteranov veteran, vam želim prijetno nadaljevanje vaše svečanosti ob dnevu suverenosti in državnosti, ter prijetno druženje vseh nas, ki iz ustrezne distance in razumno ter tam, ker je to mogoče, tudi spravljivo gledamo na prehojeno pot slovenskega naroda v prejšnjem stoletju, ki nas je pripeljala do samostojne Republike Slovenije. Vsem izredno iskrene čestitke, obrazovanje 30 obletnice suverene, samostojne Republike Slovenije s željo, da bi se obrvanje veteranskih in domoljubnih organizacij potekalo še naprej tako dobro kot sedaj, tako na lokalnem območjem tudi državnem nivoju, ter sodelovanje s lokalnimi skupnostmi. Hvala lepa za pozornost. Skrbjo so vzami nadrojena, ki bolj poslaš ve, nič dobro.
Oj mati dragega ti sina, o zlata mati, domovina, ti krasna si, krasnejše ni, kar jih obseva zarja neva. Preposna si, vsa vredna ti, da krona venča te kraljeva. A trnje vle tvoj venec je, in rod tvoj rod, učenec je. Sovražni svet te le prezira, prezira te in te zatira. Kdaj to polepač mine ti? Kdaj se v oklju jasno kalja? Kdaj svečeš to obleko žarno? Kdaj sonce zlato osine ti? O, da z močjo in srečo slabo, neskrono trnjevo, ne bo ovilo biti sveto glavo. Kako bi ljubil ti srčno? Kako bi jaz ti pel glasno? A ker mi kdo rešteje te, ker vrste svet te pta z nogami, jaz ljubim tem srčneje te, jaz ljubim tem zvesteje te, a ljubim te solzami. Oj mati, moja domovina, ljubezen moja ti jedina, ti moja skrb in bolečina. Bog čuvaj, dobrotljivi te, Bog živi te, Bog živi te. Oj Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih ravan, poletni vročini na strme vrhe, da tam se spočije v samoti srce, kjer potok izvira v skaloju pladan. Oj Triglav, moj dom, kako si krasan, oj Triglav, moj dom, če tudi je svet začal s čudesi in veliko krat pogled, tujina skrnja je kazala mi glas, le nam da se misli ljubeče ves čas. O tebi sanjal sem sredi svetli dvoran, oj Triglav, moj dom, kako si krasan. Oj Triglav, spomini mi je tvoj čar, zato te ljubim in bom te vsak dar. In zadnja kura obdiva mi bo, pod tvojim obzorjem naj splava telo, ki radostno ptički naznanjajo dan, oj Triglav, moj dom, kako si krasan. O Adria, kako naj te objame, kako naj te poljubi pogled moj. Ti si kot deva, ki si venec znamec na dan poročnje z ražesno ljubojo. Kako se ženi novo gozo vzame, ko jo zagleda nežno pred seboj. Tako si Adria razvila name razkoši svojih pisani nebroj. Ah, več kot je svetlih zvezdic na nebi in več kot vladnih jadrnic na tebi, morje, ti v srcu žele bodilo si. O srce, kaj si mi morje postalo, da bodeš nove žele pokopalo, kot nekaj stare potopilo si? Odkot privril si suh besede naše, iz kraških razdov, iz Triglavske trave, iz trup globokih Save, Soče, Drave, si med vekov na dan iz panonske paše, zdaj si vseh naših mater sladko mleko in ko potočko v žuborečih mreže, ki z njimi mesto se strelišči reže in vsi stekajo s toveno reko. O kri, o mleko naših mater med, kot bil si strup za obrej in za hune, src naših bodi vedno slajša jed. Vsem nesvobodnim naših tolažilo, ti bodi mi kot sveto pokajilo, in naj preklet bo vsak, kdo te spljune. O zemlje očetov, danes je kakor začarana kraljična, ne vemo, kdaj boš odrešena. Ti si naša nočna prikazen, naše jutranje tegova, opodanska vnotica in večerna žalost, v nas se zvira sveta odkupnina. Trpiš zatajena velika mati, ki nas moče kričeš, mučeno si, rodovitno telo in osramočeni smo tvoji otroci. Naše stopinje upirajo po tebi našo družnost in domačnost. Iz svoje stare prsti dvigamo svoje roke in ti odgovarjamo. Po noči odpiraš oči, kako rože trpljenka in nas preštevaš. Ob tvojem oknju nam je rano pripravo srca. Ti si skrinje naše zaveze, ki jo čuvamo, slijed na noč moramo biti budni in prebivati za obljubne pesmi. O strašno zorene soletne skritosti, nepopisno močno vino, svoje krvi te čuvamo, kako mlade očetje smo pijani. Kdo nam že vrš čas piše zgodovino? Na pergament, papir, na svetel meč,
le redko naš, pogosto tudi manj, večkrat smo bili. S prezirom, bolečino na znojne hrbte, temni strah otrok, z žarečo iglo jasno crklo uma, je naš izvid strahu pregled poguma, ko jo prebira, je kot nekrolog vsemu pri nas, kar ni se razcvetelo. Iz cveta v sad zarelo, iz sadu spomin, zavest, da smo in da smo tu. Nebo vseh naših san se je nevarno znižalo, vse do našega strahu, do upanja približalo. Leglo na rame, da zdaj vsak med nami od Atlantika odstavlja šibak in močan svoj hrbet kot ta majhen, težek svet, ki bil je in ostaja naše edino skupno ime. Od vzhoda do zahoda, od severa do juga, iz oči v oči se gledamo, če bi, kar se ne bi smelo zgoditi, se zgodilo. Tudi najšibkejši med nami. Vsi bi obsodili, ga prekleli, če bi klecnil pod tem sanjavim slovenskim svetom, tem najtežjih vseh bremen, ki vsi ga nosimo, ki vsak ga nosi sam. O Bog ti glavi, trojedini v naših glavah, ki smo se ustvarili po svojih podobah in dal ti genskih zasnovah naših dedov, ki smo ti izžila osti svojega mesa, dali vezivom, za povezavo svojih plemen in rodov, ki smo ti krhkosti naših kosti zbetonirali trdno podstavo, te krstili, te oprali stopoto svoje krvi, ki smo ti dali moč vsevidnosti in nadbivanja. Čuvaj nas in ostani naš na veko veka. Amen. Kako redko kaj slišiš besedo domovina? Kot da je v slovarju, kot da je na njo anatema izrečena. Slišiš le republika. Te besede se pridrži, pravično in krivično prelita. Skoraj kako revolucija. Vem, da ta mora biti, kada mora biti. Ko ljudstvo ne more več javno nositi. Lahko jo razumem, te že spoštujem, ne more kaj ljubiti. Preveč ran v strahu prinaša tudi tistim, ki niso nič krivi. Tudi tistim v njej življenja ugaša, ki so komaj še živi. Domovina pa je dom. Je zavetje in počitek za še takega zubljenca. Je ena sama, kakor mati. Meni je veliko ta svet, med mojem in gorem. Ta prst, ki je komaj zapest, z majhnim kupom in veliko morom. Meni je drag ta prah pred nebivanjem vrati. Sem nas kot voštva in veden prah je položila vsoda mati. Za vzranje in za rast, za bel dan in črne pilje, za muke in slast, za strast in nerazumno samo nasilje. Meni je ljub ta svet, tako krut in ravnodušen. Nad sem pripet in razvet, kot na križ preizkušen. Za pot, kdo ve kam, na vzdolu brezno ali v brezmejno pesem, na to čudno slovensko bolj, na eno samo ljubezen. Lepa je moja dežela, bridkosti polna. Sem je skvarnik sejal na mir in lepoto, ki je skoraj popolna in žalost, kot je ni na svetu nikjer. Nikjer ni zemlja tako skromna in narodljava, nikjer ne pride lastovka tako hitro na jug. Nikjer ni nikoli tako bedika vazarja skozi stoletja ohranjala pot. Nikjer trave z jurjem svojim patronom ne veseljače tako dolgo v jesen. In nikjer ne kričiše pod betonom o zelenem spominu svojim ljudem. Nikjer niso hoste tako skrivnoste s brezni in grabami, ki jih je zelo upomino strupli, da ni dobelo v kostje si je potomcem neprijazno tamo. Lepa je moja država, lepa domovina. Samo tu ruli prstenu krvina. Samo tu so tudi groze manjkude. Samo tu lahko živim. Ko je kurem stopil iz gozda, je pogledal na rosno jutranje pokrajine pod seboj in spreletela ga je neznanska zlatost, v toliki lepoti. S šivimi očmi je videl cvetočo dolino, ki
se je na obzorju utopila vse vrno luč, začni svojega srca, pa je videl vso domovino, od Štajerskih poljan do morja. O domovina, kot je Bog ustvaril, te blagoslovil z obema rokama in je rekel, to bo doživeli veseli ljudje. Skopa je meril lepoto, ko je prosil po zemlji, od izhoda do zahoda, šel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozrl na nje. Puste je že tam, strmel proti nebu s lepimi očmi in prosil o milosti. Na zadnje mu je stalo polno perišče lepote. Razsujo je na vse štiri strani, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, ter od Triglava do Brjancev in je rekel, veseli ljudje bodo živeli kot, pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Kako je rekel, tako se je zgodilo. Božja setev je pognala tvar in je rodila, vzrasla so nebesa pod Triglavo. Oko, ki jih ugleda, obstrmi pred tem čudom Božjim, srce vzpreperče od same sladkosti. Zakaj gore poljane vznanjajo, da je Bog ustvari paradiž za domovino veselemu rodu, blagoslovljenemu predvsem drugim. Vse, kako je rekel, se je zgodilo. Bogatejši so pač drugi jeziki. Pravijo tudi, da so milozvočnejši in bolj pripravljeni za vsak dan rabo. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in vriskanja. Zemlje same zveni kakor velikonočno potrkavanje in zvezde pojo, kada se na svoji svrtli poti ustavijo, ter se odzrovna čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca. Na Ljubljanski akademiji za glasbo
je 1969 pri profesorju Zubanu končal tudi podiplomski študij. V letu 2009 je zaključil študij dirigiranja na Ljubljanski akademiji za glasbo v razredu profesorja Milivoja Šurka. V času študija je izvedel več koncertov v okviru Akademije za glasbo, sodeloval s pihalnim orkestrom Hrvaške vojske, orkestrom saksofonov in orkestrom RTV Slovenije. S policijskim orkestrom je izvedel več kakor 50 koncertov in kot dirigent sodeloval pri izidu Zgoščenke, ki je išla v 60-letnici kot orkestra. Orkestr nas je vse glasbe v Sloveniji že popeljal s pesmijo Miroslava Košute v glasbitvi Jožeta Pivška, Oj tam, kjer sem doma, ter se skladbo Oda pesmeja v priredbi Petra Tobornika, Ljubimka Slovenija, solista Matjaža Nača. Ob zaključku današnje slovesnosti pristupimo še dvema skladbama. Liber tango Astorja Piazzolla, priredba Markusa Nadosi, in pesmi Nekoč se bova srečala, Jožeta Pivška na besedilo Elze Budan. Solist je Matjaž Rab. Thank you.
organizatori in gostiteljicama človeškega večera se vam zahvaljujemo, da ste z nami počestili dve pomembni obletnici Republike Slovenije. 30 let osamosvojitve in 30 let odhoda zadnjega vojaka in jugoslovanske ljudske armade. Zdaj pa vas vabimo na druženje v stransko dvorano in pogostitev, ki jo je pripravilo društvo podeželskih žena Meda iz Vojnika. Lep večer vam želimo. Tudi mi dva, Maja Kresnik-Dobošek in Domen Kozlov.